Lep pozdrav. Najprej, pred letom in pol smo v zavezništvu začeli akcijo v državnem zboru povezano z vpisom vode v slovensko ustavo in vesela sem, da kot kaže se bližamo koncu. Ker pa se je v zadnjem času in tudi na zadnji ustavni komisiji skristaliziral problem, ki so ga izpostavljale občine, smo se v zavezništvu odločili, da te pripombe upoštevamo in jih oblikujemo v amandma, ki ga danes vlagamo. To je amandma na predlog strokovne komisije, nanaša se pa na to razmerje država občine. Ampak tako kot na začetku samega postopka je za nas ključno, da bo pravica do pitne vode zapisana v ustavo in da bo voda pod enakimi pogoji dostopna vsem. To je izhajalo tudi iz našega osnovnega predloga. Prav tako se nam zdi pomembno, to je sicer predlagala strokovna komisija, da se oskrba s pitno vodo izvaja v obliki neprofitne javne službe, kar pomeni, da se mora morebitni dobiček vračati nazaj v dejavnost. Če povem po domače, komunalna podjetja, ki ustvarijo dobiček, morajo s tem dobičkom zagotavljati prenovo ali pa zagotoviti, da bomo v Sloveniji manj vode skozi naše vodovode izgubljali. Po nekaterih podatkih ne bi še vedno izgubili skoraj 50% vode. Ne vem, kakšne so bile tendence strank pri tem zapisu, da je država tista, ki izvaja to javno službo. Mi ocenjujemo, da občine to v tem trenutku delajo dobro in da je brez smisla kakorkoli posegati v to razmerje. In če mi dovolite, ker je zelo kratek, bi zdaj na koncu samo še prebrala člen, ki ga v obliki amandmaja predlagamo. Pravi 70a člen bi se po naše glasil takole. Vsakdo ima pravico do pitne vode, vodni viri so javno dobro, vodni viri služijo prednostno in trajnostno oskrbi prebivalstva s pitno vodo in z vodo za oskrbo gospodinjstev in v tem delu niso tržno blago in oskrba prebivalstva s pitno vodo in z vodo za oskrbo gospodinjstev se zagotavlja preko neprofitne javne službe. Mi smo prepričani, da zdaj ta dilema, ki so jo občine na nek način upravičeno izpostavile, zgine, je ni več in upam, apeliram, si želim, da v naslednji teden na ustavni komisiji naredimo prvo piko, na novembrski seji pa pravzaprav dokončno zapišemo to pravico v ustavo. Toliko. Še kakšno vprašanje v zvezi s tem? Izvolite. Martina Gojkošek, ZSD. Tudi na seji komisije je bilo slišati pomisleke, da je lahko dejansko samo država tista, ki lahko nastopa napram EU, napram drugim državam, da morajo imeti pač državljani možnost obrniti se na državo, kolikor jim občine tega pač pravice do pitne vode ne bi zagotavljale. Se vam zdi, da ne bo takšna formulacija omogočila preveč prenašanja odgovornosti oziroma prelaganja z enih na drugih? Ne, gledajte, se v zakonu lahko zakonodajalec uredi tudi drugače. V tem trenutku je določeno, da oskrbo s pitno vodo zagotavlja oziroma je v pristojnosti občin in ne zdi se nam smiselno z ustavo to razmerje v tem trenutku rušiti. Se pa strinjam in prav je, da so skupaj država in občine zadolžene za to in konec koncev, tako kot sem rekla, so tudi občine država in na nek način mogoče malo podaljšek države na lokalnem nivoju. Tukaj se je pojavila tendenca, vsaj govorili so tako, jaz ne vem, kdo je to začel, ampak da ne bi država si želela ustanoviti neko krovno podjetje, ki bi upravljalo s tem. To se pa nam v tem trenutku zdi nedopustno in zato smo se odločili, da pripravimo amandma,
ki gre točno v tej smeri in še vedno zagovarja tisti naš osnovni cilj, to je pravica vode v ustavi in to za vse. In neprofitnost, to se nam zdi zelo pomembno.